Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, drage obiskovalke, dragi obiskovalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Zajtrk pri Andreji. Tokrat gostimo voditelja in urednika informativne oddaje. O njem ni veliko znanega. Mnogi mu pravijo, da je resen, v resnici pa je navdušen športnik, ki je tudi današnje jutro že začel s telovadbo, telovadi 5-krat na dan, vstaja ob 5-ih zjutraj. In čeprav dela skupaj z ženo, se doma v službi ne pogovarjata. Njegovo življenje je povezano z novinarstvom, z mediji in to bo tudi tema, o kateri bova danes govorila. V studiju pa lepo pozdravljam gospoda Gregorja Trebušaka. Lep pozdrav in najprej hvala lepa za povabilo. Gregor, pa začniva kar s tem, kako vas je pot prinesla v medije. Imeli ste 18 let, šli na audicijo na radio, bili zelo vztrajni in ste rekli, zaradi tega so me potem tudi sprejeli. Mama doma je bila jezna, ker ste pustili šolanje. A vam je kdaj žal za to odločitev, da ste šli, ali ste si tako močno želeli, da boste novinar? Mislim, zgodba je čez toliko let kasneje mnogo bolj romantično slišati, kot je bilo v tistem trenutku. No. Sam sem želel biti profesor zgodovine in geografije. To je bila moja velika želja in ko je prišel čas maturitetnih izpitov, sem več bral, pa ne šolskih knjig in več gledal fuzbal, kot pa knjige, ki bi jih mogel. Tako da mi je res malo zmanjkalo za profesorja zgodovine oziroma da bi šel lahko študirati zgodovino. Ves čas, kljub temu, da še nisem toliko star, je pa takrat bila televizija skoraj da ne drugi medij. Radio je bil v tistem trenutku prvi, internet je bil pa še na kabel, je res bil glasen in počasen. Tako da smo takrat, vsaj v mojem času, zelo veliko poslušali radio in jaz sem si želel biti radijski voditelj. Ena zelo znana oddaja v tistem trenutku ali pa v tistem času je bila You Got Mail, se pravi, dobil si pošto in to si težko predstavljamo, ampak takrat smo dejansko na radiju poslušali, ko so maili prihajali, danes jih dobim 2000 na dan, takrat jih je prišlo verjetno 100 na radijsko postajo hit. In jaz sem rekel, jaz bi pa to bil. Šel na audicijo, 4 dni po mojem rojstnem dnevu, so mi rekli, da sem premlad, da naj malo še počakam. Sem prišel takoj naslednje leto, ker 8. februar je dan za audicije. Sem bil najslabši verjetno, ampak, ali pa zagotovo, ampak so me vzeli, mogoče res zato, ker sem bil vztrajen ali pa ker sem pokazal nekaj, kar sicer ne vem kaj, ampak sem pokazal in potem sem prišel domov. Ja. In rekel mami, jaz bi bil novinar, to pomeni, da moram veliko delati na radiju, kjer sem tudi spal, to smo res veliko delali. To so bili taki romantični časi, ko... Vi ste še v vašem času spali na radiju? Ja, takrat je bilo tako, da si zvečer šel na teren, nekaj zmontiral, zjutraj vstal kar na radijskem kauču, zmontiral naprej. Vemo, da je radijska ura tista jutranja najbolj poslušana in si pač tam delo. Tako da imel sem srečo, bil sem priden, vsem pa vsem rečem, naj dokončajo faks ali pa šolanje, ker to se mi zdi, da tudi koristi, škoduje zagotovo ne. No. Ni mi pa nikoli žal, danes imam, ne vem, 3, se pravi 10, 12, 13, 14 let novinarskih izkušenj, ko bom star 40 let, jih bom imel že 20 in lahko bom rekel, da se lahko tudi počas razmišljamo o upokojitvi, pa bo super, ne? Če bo taka generacija. Ampak pogleda, vaši sodelavci vas opisuje, da ste tako kot en medvedek, zelo prijazen in tako naprej. Kako pa vi sebe vidite kot šefa? Ja, mogoče najprej to na medvedek, to na televiziji ni najboljša primerjava, ker na televiziji ti doda še nekaj kilogramov in če ti nekdo reče, da si kot medvedek, na televiziji pomeni, da preveč ješ. Ne? To je ali pa da je nekaj narobe z nastavitvami televizije. No. Drugač pa... V smislu prijaznosti. Vem, se hecam. Ne, nisem vedno prijazen. No. Moja slabost pa je, da sem prevečkrat. To je slabost, ki jo zdaj ne morem več popraviti. Mogoče, če bi šel v nov kolektiv, pa da bi od prvega dneva vpil, bi koristil. Ampak načeloma se mi zdi, da je zelo pomembno, kakšen se odnosi v timu. Jaz se lahko pohvalim, da imam najboljši tim, ki ga je možno dobiti v Sloveniji. Dvomam, da bi lahko kje druge tako uspešno delo, kot delam tukaj, ker so ljudje tisti, ki to vdajo, v bistvu se stavljajo. No. Zdaj, če je to koristilo, da sem jo kdaj prijazen, super, če bi kdaj še zaupil, bi bili pa verjetno še boljši. No. Tako da, ne vem. Ampak zato nas je mogoče malo presenetilo, ker recimo slišimo, niste navajeni, da bi se razjezili. Pred letom, ko pa ste imeli en mini incident, za vas je bil seveda velik, so vam ukradili vespo, ste se močno razjezili, dali na Facebook, da imamo tisti butel, kot ste ponovali osebo, ki je ukradila, že prinese nazaj, pripelje nazaj vespo ja, zjutraj, ne? Ne, to lahko zdaj povem, da ni vespe bilo nazaj. Upam, da se kdo zdaj lepo vozi v kakšni Romuniji, Bolgariji ali pa pri nas, no, kjerkoli že je. Ja, vespa je bila ena taka stvar,
ki jo imaš za to, da lahko še malo lepše živiš. No. To je, jaz sem jo zelo poceni kupu, bila je odmirana Alešiča, se pravi, bila malo nafrizirana, ne, se pravi, smo šli lahko malo hitrejš. Hodil sem z njo v službo in zjutraj si rabil 7 minut do službe in 7 nazaj zvečer. In to je bilo pač samo plus in mi je bilo res tako hudo, ko sem zjutraj prišel skozi vrata vhodna in pogledam na levo, kjer je vedno bila ta vespa in na ni bilo. Ne. In sem rekel, ah, evo, pa je šla. Ne. Tako da, priznam pa, da je bila verjetno vsem malo na ogled in da se je nekdo postregel. In je bilo pa to po noči, tako da se zgodi, no, se nisem bil prvi, ne zadnji, ampak te pa razumem vse tiste, ki so jim lomili ali pa jim kaj ukradili, da pač te jezi. No, pa ne bom vprašala, če imate novo, da ne bova dobila kakšnih asociacij. Nimam, vse bi jo imel, ampak bi izgledali, kot da bi pisali znova ukraditi, tako da sem rekel, da ne bom. Ne. Pa se vrnemo nazaj malo na televizijo in na trende. Glede na to, da ste televizijska osebo oziroma povezani s televizijo, in sicer, kako vi vidite, kakšna je prihodnost televizije? Ja, to je zdaj vprašanje za ene 4 zajtrke par Andrej, zagotov. Pa dvomem, da bi lahko jaz vse kaj povedal, ker toliko izkušen vse nimam. Naša informativna oddaja, na primer, kjer delamo, se je v teh 10 letih noro spremenila. Ampak noro se je spremenilo v bistvu vse okrog nas. Ne. Doživeli smo hudo gospodarsko rast, padli v hudo krizo, gremo zdaj spet proti tistim zlatim časom. S tem, da se je vmes zgodilo še nekaj, da je družba v naši državi postala blazno naveličena vsega, ne verjame nikomor. Se mi zdi, da je ena generacija se tam zgubila v krizi, ki je nezadovoljna z vsem stvarmi, ki se jih obdajajo in tako da prihodnost televizije je zagotovo pozitivna. Zakaj? Zato, ker to mi je na primer povedal, ko sem bil na enem predavanju na Dunaju, direktor Telekoma Avstrije. On je rekel, kaj mislite, ko se bodo avtomobili sami vozili, kaj boste počeli? Ja, gledali boste televizijo oziroma tablice, kjer bo pač program. Ne? Če zdaj moramo voziti, poslušamo radio, pa gledamo na telefone, potem bo to vsaj legalno, ne? Ker bo avto sam šel. Tako da televizija ima prihodnost, bo pa zagotovo drugačna. Ne bo več tako, da imaš ti en kanal, kjer v bistvu ti ponujaš ves čas, ampak se bomo mogli vsi prilagoditi željam gledalcev. To se v tujini že dogaja, tudi pri nas, na primer YouTube kanal, potem vsi ti plačljivi kanali. Skratka, gre za to, da kot pri marketingu ti targetiraš gledalca oziroma kupca in tukaj je zelo podobno. Ne? 1% gleda informativne oddaje, 2% gleda serije, to je zdaj zelo popularno, 3% gleda slovenske filme, teh je bolj malo, ampak ves čas je treba najdeti, koliko teh ljudi je in tudi tista ura, ki je bila zacementirana, naprimer ob 18. se pa vidimo, že dolg več ni tako. No. Pa mogoče tlele je še en zanimiv fenomen, ne mladi, ki bodo poznaj seveda glavna publika, imajo sploh drugačen način gledale televizijo. Ali je ne gledajo v resnici, kar jih veliko ne gleda, oziroma če že sami izberajo kdaj kaj, ne? To, kar je v resnici prihodnost. Ne? Jaz se tle malo pohecam, tudi jaz sem bil mlad, pa nisem gledal televizije, ko jo nismo imeli, ne, naprimer. Ampak te mladi pa imajo televizijo, ampak imajo tudi mobitel, imajo tablice in tako naprej. Lani je bilo, mislim, da več kot 50% ali 60% vseh iskanj na internetu že upravljenih preko telefonov. Ne. Se pravi, vse gre v to smer, ampak tudi mladi nekoč postanejo starejši. In ko si starejši, te kar naenkrat začne zanimati, kako je v šoli, kako je s subvencijami, kako je s službami in tako naprej. In te mladi bodo postali stari. In stari, pa tako jaz se zdaj tudi Adam, gledamo, ker nas zanima za življenje. In mislim, da nas ne skrbi, da te mladi nekoč, zdaj seveda im je čisto sen, ker to je čist pase in ni in, ampak potem, ko imaš ti enkrat pač otroka in tako naprej, moraš biti in za druge stvari in takrat je to na televiziji in na internetu. No. Tako da vse to se prepleta in to je stalna vojna, kako to nekako najdeti pravi recept. Če bi ga jaz imel, verjetno bi zdaj bil v New Yorku pa imel hud avto, pa res ogromno plačo, ampak v tem trenutku ni nekega hudega recepta, niti ni prave rešitve, moraš pa vztrajati in biti povsod prisoten. No? To se mi zdi pa ključno. In pri vašem delu ste zelo močno povezani, na en strani imamo novinarje, na drugi imamo pa potem PR-ovce. In ker sem imel v zajtrku par Andrej, mene zanima, kakšne so pa vaše izkušnje s PR-ovci? Bi lahko rekla, se je kaj spremenilo, dava lahko eno oceno, recimo? Lahko dam eno oceno, ne vem, če bo najbolj pozitivna za PR-ovce, ampak to je moja osebna izkušnja, ne bi jo zdaj rad razširil nad vse. Je nekaj izjemnih, to moram vedno reči, in nekaj res slabih. Drugače pa povprečje se pa tudi v zadnjih letih ni preveč popravilo. Zdaj bom dal en primer iz politike, ki me v bistvu sam najbolj ga poznam. No? Zakaj je Miro Cerar bil največji fenomen, ko je zmagal in zmagal z rekordno priljubljenostjo in zakaj 3 leta kasneje ni več tako, ker ne zna povedati, kaj dela.
To je moje osebno mnenje. Ne? Lahko imamo 8 PR-ovcev, lahko imamo najnižjo brezposelnost, najvišjo gospodarsko rast, smo vplivni, skratka, vse je v redu, če bi pogledali. Ljudje zdaj teh številk ali ne živijo, ali jih pa ne razumejo. In to je PR. PR je že zdavne več kot zgolj nekdo, ko ga pokličeš in rečeš, daj mi eno sporočilo pošli. Jaz priznam, jaz dobim toliko velik mailov, da jih večino ne preberem. Ker nimam časa, sem zelo površen, taka oseba pač sam sem, ampak PR-ovci bi mogli biti več. Oni so zdaj odraz tistega, kar predstavljajo. No, to je moje osebno mnenje. Bom dal tudi en primer, kjer so zelo zgrešili, naprimer, in je bila to širše posledice, naprimer, ki jih še danes nosi slovensko zdravstvo. Bil je en primer ene punčke, jaz se ne bom vtikal, to je bilo pravo ali ne zdravljeno, ker ne vem, nisem strokovnjak, ampak vem pa, da ko se je pač nekaj zakompliciralo, je prišla civilna iniciativa, ki je bila seveda kar naenkrat združena od odpadkov do otrok, skratka, vsi so prišli, ampak to je politika, to mora vsak PR-ovc pričakovati. In ti ljudje so prišli v avlo in PR-ovc je poslal tja dva kirurga ali tri, skratka, te zdravnike, ki so se s to punčko ukvarjali. In zdaj imamo na eni strani 50 razjarjenih ljudi in družino, ki je seveda prizadeta, in na drugi strani tri vrhunske kirurge, ki operirajo ljudi, nekaj znajo, če se res niti slučajno ne. In potem je PR-ovci, kot dajte se vi zmeniti. In tam so bile kamere, tam so bili jezni ljudje, tam so bili trije kirurgi, ki ne znajo komunicirati, ker to ni njihova primarna naloga. Jaz temu rečem, da je zelo podoben, kot če bi ta kirurg poklical sred operacije PR-ovka pa rekel, priješ sam tle malo podržati, veš kaj, bova nekaj zašila. Ne? To bi šlo verjetno zelo hudo narobe. In ta primer je šel zelo hudo narobe. In mene vedno skrbi, ali bo ta zdravnik naslednjič, ko bo operiral, imel nekje zelo v zadju, da se bo naslednjič mogel spet kregati z ljudmi, če ga bo kaj polomil. Ne? Tako da to je bil največji zdrs v zadnjem času PR-ovski, ki potem vedno meče luč na širše stvari. To je, zdaj taka družba smo, mi hočemo negativne stvari. Jaz kot urednik se trudim, da bi čist meč pozitivnih, ampak ljudje pa sicer rečejo, imamo radi dobre zgodbe, gledajo pa sam slabe. Ne? Tako pač je. Včas se trend malo spreminja, bi lahko rekla. Da mislim, je vsem, da ne, no. Ali ste pa mediji začeli vsem dajati tudi drugim malo več pozornosti tudi mislim, na pozitivne? Jaz v naši vdaji dajemo že 3-4 leta velik pozornosti pozitivnim zgodbam. Imamo uspešne zgodbe, lani smo predstavili čez 40. Sem odmevajo tako, pa slabe. Odmevajo pa slabe, ja. In te slabe se nikoli ne končajo. Ne? To se lahko vleče, to potem vedno pristav politika še svoj lonček zraven, ker tukaj vidi. Zdaj imamo Kemis, na primer, je tak primer. Imamo Magna Štar, je tak primer. Ne? To je vse, štartamo, da je slabo. Ne, zakaj ne bi bili veseli, če v Kemisu, hvala Bogu, res ni bilo to hudo, kot smo mislili. Jaz pravim, da je super, imamo stroko, ki reče, zakaj se najde nekdo, ki reče, jaz sem slišal in videl ne vem, neke rezultate. Včeraj sem prebral, da ni komarjev. Ne. To je zdaj, a so komarje ali ni komarje. Ampak to je zdaj realno stanje, ki ga enih 10 medijev potem povzame in to je zdaj zares. Ni komarjev, zihar je hujš, kot je bilo. Ne. Ne. Ampak to je ta negativizem, ker in kaj se tukaj izkazali, PR ali pa ne vem, komunikativnost, ampak tudi tukaj je šlo predvsem zato, da od prvega dneva naprej komunikacija iz strani državnih organov ni tekla tako in so pustili prostor za nekoga drugega. Ne? Mm-hmm. Bi lahko mogoče zdaj se strinjam z vašimi ugotovitvami glede dela PR-ovcev in tako, ker nekateri so res super, nekateri žal ne poznajo ali pa se ne dajo podučiti ali pa ne poznajo novinarskega dela ali ne znajo prepričati vode, kar je še večkrat žalostno, ker v resnici možete neke energije, da te upoštevajo. A bi lahko rekla, kaj so tiste najbolj pogoste napake PR-ovcev, ki rečejo, lej, tule se pa izognite? Joj, lahko povem, kaj so največje napake novinarjev, ker je lažje, ker je z mojega stališča. Okay. Največja napaka novinarjev je, da mi pričakujemo, da bodo PR-ovci, ne vem, nam kar skočili nasproti. PR-ovec zastopa seveda drugo stran. Dostkrat so to pozitivne stvari, ker se bo PR-ovec potrudil, da bi lahko to prišlo v medije. Dostkrat je pa tako, da mora on obraniti svojega šefa. Verjetno ve, da je bilo nekaj narobe, verjetno ve, da ni najboljš in tukaj ne moramo pričakovati nekaj. Ne? Tako da novinari tudi mislimo, da so vsi PR-ovci slabi. Ne? To je, se ta navneč povedal. Ni nujno. Ne? Se pravi, komunikacija bi mogla biti morda z obeh strani večkrat boljša. To je pa ta osebni stik. Slovenija vedno rečemo, je tako majhna, ampak ko gre pa za kakšne stvari, se pa zdi, da nobenega ne pozna. Ne? Tak paradoks se mi včasih zdi. Tako da komunikacija ponavadi pomaga. No? Ravno zato, ker ste ugotovili, da morate več komunicirati, ste rekli prej, preden smo začeli oddajo, malo za kulisijo, smo rekli, kaj vi delate pred oddajo, ste rekli, gledamo telefone, da smo in, ja. Ne? Ja, mislim, digitalni svet je danes najhitrejši, to je res. Ne? Včasih, v mojem času, se pravi, je bil radio najhitrejša stvar. Zdaj je to internet, ampak ne več spletne strani, zdaj je to Twitter, na primer v Sloveniji, ki sicer
to moramo tudi povedati. Twitter je v Sloveniji zelo brez veze. No? To je ugrabljen z dveh političnih opcij, debata tam je vedno ista, partizani pa domobranci, mislim, oni niti ne vedo, kaj je Twitter, ampak to je, so zelo aktivni. Skratka, Twitter v Sloveniji nima neke moči. Jaz pa tam sledim večino tujim tem Twitter agencijam in tako naprej, tam pa je to najhitrejš, ne? Ker če se zgodi teroristični napad, naprimer ima BBC ali pa NBC v 10-15 sekundah napisan to, oni imajo posebna uredništva, ker v tujini je to pač bolj zares, ne? Pri nas ni. In zato sledim tujim. No. Mene vedno fascinirajo, kako tujini to delajo bolj zares, uporabljajo to za komuniciranje in za obveščanje, pri nas pa pač za neumnosti. No. In se še dotaknimo, mogoče vi v resnici v vaših oddajah poročate o drugih, razgaljate druge ljudi. Ne? Ja. Je pa po drugi strani, ko gledamo informacije, iščemo vas, je pa tega zelo malo. Ne? Vsi rečejo, da ste skrivnostni. To načrtno, ali se zavedate, da ni dobro včasih, da si preveč v medijih? Kaj pa vem. Najprej jaz nisem toliko zanimiv, da bi to nekaj me skozi nekaj spraševali, čestar sem zelo vesel. Niti nisem tako zabaven, da bi lahko vedno kaj novega povedal. Ne. Tako, jaz sem normalen fant, ki imam službo, v kateri sicer zelo uživam, ampak je pa zelo podobna kot od vseh ostalih. Jaz to vedno povem. Biti voditelj ni najtežja stvar na svetu. Ne. Najtežja stvar na svetu je potem morda narobe poročati ali pa narediti kakšno novinarsko napako, s katero moraš živeti. To je hujš, ali pa odločati, ali boš to ali to zvečer povedal. No. Tako da voditelji nismo zvezde, to je zelo precenjeno. To so bili, pa so še mogoče Slavko Bobovnik, pa Tanko je bil, Darja Zgon, ampak postalo pa ni. Se pravi, jaz ne vidim nobene potrebe, da bi bil nekaj v teh rumenih medijih. Ne. Tudi toliko že vem, da v rumenih medijih je 90% tistih, kakor sami pošljajo fotografijo, jaz nimam teh naslovov, tako da nič ne pošiljam. Ne. Pojavite se pa vsem. Ja, nažalost, res. Ne. In tudi to vem, da na 10 objav je ena slaba. In zakaj bi tvegal s tisto slabo, če lahko se izogneš 9 dobrim, ne, naprimer. Tako da, to je malo za hec, malo za res. Ne vem, no. Se mi zdi, da imajo drugi več stvari zapovedati in sem vesel, da jaz vedno rečem, ne, Grinuša ima malo bolj zabavno življenje kot jaz. Jaz pa res nimam nič toliko zanimivega povedati. Jaz grem zjutraj v službo, prijem zvečer domov. Ampak imate zanimiv urnik. Ostajate v 5 zjutraj, pogledate najprej maile, ja. Kaj se dogaja po svetu, greste na telovadbo oziroma telovate tudi danes ste že in potem v 8:30 greste v službo. A to ni nekaj zanimivne. Zgodaj ostajate v resnici. Ja. Ste kar pridni. To mi je pa všeč, zdaj sem ne 2-3 leta v 5 res ostanem, malo pred 5. Rad bi se navadil ob 4, ampak to mora telo, se mi zdi. Zjutraj naredim veliko stvari, ker takrat se pač ne pogovarjam z ženo, ker žena spi. Ne. In potem jaz to malo naredim, grem na telovadbo, da ne bi bil preveč medvedek na televiziji, kako rečejo. Potem pa res malo ženo ta zajtrk in takrat vedno me vprašajo, se kaj pogovarjate v službi. V bistvu se ne, no. Pogovarjajo se v novicah, kaj se je zgodil pa tako, ampak v službi pa nikoli. In tudi v službi, čez pol ure kasneje vprašam, kaj gre vsak svojim avtom, vprašam, kaj boš pa ti danes delala. Ne. In potem vsi čuden gledajo, kaj da ne vem, ne, ker nikoli se to... Ampak prav v resnici vi ste to res rekli, a ženo se doma ne pogovarja v službi? Ne, ker mi se skozi tam gledala v službi, ni treba, da se še doma. To je sicer minus zanjo, jaz vedno rečem. Ne. Ona imela zaradi tega, ker sva se mi doporočila večje težave. Ne. Ona je mogla se bolj dokazovati, imela občutek, da jaz sem vedno seveda od nje več pričakoval. Verjetno je med kolegi ni bilo prav lahko, jaz teh stvari ne vidim, ampak ona pa verjetno jih je. No. Tako da, potožila? Ja, ne more, ne. Ker ona lahko šefu, če ima smotnega šefa, pol možu poveš. Sam, če pa to ena in ista oseba, je pa malo naroden. Ker jaz tega razumevanja nimam. In jaz res, ko se vsedem v avto, je zame konc. Ne. Jaz končam službo, ne z novicami, ampak službo tisti dan, tudi včeraj smo nekaj naredili na robe, pa sem se nekaj sekiral, ampak danes je nov dan, kaj češ, kar je bilo, danes moraš popraviti. Ne. Ampak je lepo slišati v resnici, da se tudi novinari, uredniki, da vam ni vseeno in da se sekirate tudi doskrat na drugi strani, mislijo, da se mu vse to reče, ampak v resnici gre za ljudi, gre za dejanja. Ne? Ja, mislim, meni nikoli ni vseeno. No. To pol živiš in če ti nekdo na cesti upravičeno reče, veš kaj, to si pa na robe povedal, in ti veš, da si to naredil, ti je seveda hudo, ker če ti ne bi bilo, potem si malo zgubil kompas. Tako da vedno rečem, zakaj ne, en del medijev, recimo jaz rečem, je bolj kritičen do drugega dela medija in obratno. No. Ampak on reče, ja, vi lažete in zavajate. Jaz ne vem, zakaj bi, ker jaz bi mogel s tem vsak dan živeti. In najlažje je,
v bistvu narediti tako, kot je. Ne? Morda kdaj narediš narobe, morda se kdaj zmotiš, imaš napačne informacije, ampak nikoli pa ne zavajaš namenoma. Ne? Problem je verjetno veliko krat, ker je premajhna ekipa ali nimajo dovolj novinari časa, da se pripravijo, vse pogledajo. To ja, je v bistvu, s ja, čim se srečujete. Ne? To se pa cel svet zdaj srečuje. Ne? En tak primer bom dal, ki ni slovenski, ampak je globalen, pa zelo vpliva. Smo zdaj ugotovili, ko pride 100 tisoč ljudi, naprimer z Afrike ali pa z Azije k nam. Ne? Lani ali pa predlani ali pa v času krize je bil največji odpoklic dopisnikov po svetu. Vse največje medijske hiše so rekli, mi ne bomo denarja dajali za tako. In potem, kako dobiš ti pravo sliko iz Sirije, naprimer s Homs ali pa tako naprej, kupaš od freelancerjev nekaj, kar tam posnamejo. Danes vsak nekaj posname, ne? V Sloveniji ne, ampak tu ni pa zelo. In zdaj ti nekaj kupaš in ti to objaviš, ker če ni slike, ni zgodbe, če ni zgodbe, pol pa se ni zgodil, zelo podobno. Ampak kaj si ti zdaj ravno kupil? Ne? Sej ne veš, kdo je zdaj to posnel. In ta primer Sirije, Iraka, ne vem, nam je mogoče bolj blizu ta južna Osetija pa Abhazija, ko so Rusi prišli pa zasedali del Gruzije, takrat so se rekel, ja, Rusi so prišli pomagati. Ne? Ampak edina tuja agencija, ki je snemala tam, je bila pač ruska. Ne vemo, ampak Američani pač isto delajo, da ne bo zdaj kakšne pomote. Ne? Tako da, če pa to na domače prenesemo, če mi nimamo dovolj časa, dovolj resursov, dovolj priložnosti, je pa treba ob 18-ih nekaj povedati, ali pa ob 19-ih, ali pa ob 20-ih, ja, je odgovorno še večja. Ne? Ker vsak pa lahko danes preveri na Twitterju, na Instagramu, ne vem, na Facebooku, kar je sicer grozen, ker tam pač je navodilo nujno deli, to je čista resnica, ne? Pa pol seveda vidimo, da je daleč od tega, ampak danes tako svet funkcionira in mediji imamo še večjo odgovornost. Ne? Veliko se govori o fake newsu, ampak ta fake news je ravno drugje, ki hoče pač uničati ta moč ali pa ne vem, kredibilnost tistih medijev, ki dejansko, to je naša služba, mi ne moramo lagati, ker bomo brez, če nekdo na Facebooku nekaj napiše, zapre profil pa odpre novega, ne, dosti enostavno. Pa mogoče sem se za zaključek, vse imate področje, ki vas prostijo, vi ste rekli, da popolnoma odklop naredite s tremi stvarmi, s kuhanjem, branjem pa z gledanjem televizijskih nanizank. Kaj to pomeni? Dobro kuhate, vmes gledate na nizanka, pa še berete? Da bi rekel, da dobro kuham, bi se zelo zlagal. Trudim se, da bi kaj skuhal dobrega. Ne. Včer sem juho, to je težko rečeš, da je dobro, ker to je neenostavno. Berem zelo rad, predvsem poleti, no, ko imam čas, pa po noč, pa rad potujem. To se mi zdi, da je ena taka stvar, kjer gremo, vedno hodim v kraj, kjer ni signala. Ker to me je edina stvar, ki me potem dejansko odklopka. Drugače sem skos na telefonu in to žena ni prav zadovoljna. Vse jo razumem. No, sam. Tako da, ne vem, bila so Kambodža, Vietnam, Mjanmar, Filipini. Večina teh stvari nima niti z nami povezave, ker Telekom pa to nimajo pogodb. Tako da sem šele peti dan na Wi-Fi ugotovil, zakaj moj telefon ne dela. Ne? Pa so rekli, ja, nimamo pogodbe. Tako da, ne, potovanja so pa super. Ne? Ne veva še. Mava tri lokacije, ki so zelo različne, od Islandije, Galapagosa do Kenije, tako da bomo videli. Na koncu bo šla verjetno na četrto stvar, ampak ok. Ne. Okay. Ja. Kenija priporočam, je lušna. Ja, se je vse lušten. Se mi zdi, da Slovenci imamo ogromno možnosti, da potujemo, to včasih mogoče ni bilo, ne vem. Ampak zdaj se mi zdi, da mladi veliko potujejo in to je zelo pomembno. Ko vidiš enkrat, kako je zunaj, priješ domov in mogoče tudi Slovenijo gledaš drugačnimi očmi. In treba je vedeti, da Slovenija je res huda država. Mi imamo res dobro, ne glede na to, kaj se poroča, zdravstvo, ceste, naravo, okolje. To je, ne vem, mislim, da se tega res ne zavedamo. Videl sem več kot 25 ali 30 držav po svetu, od res razvitih do nerazvitih in vedno me preseneti, kako ne znamo cena to, kar imamo. No. Gospod Gregor, hvala lepa za vaše misli. Super so bile zadnje, se sploh strinjam. Če greš v svet in se vrneš, le vidiš, kako je lepo in s tem si tudi veliko bogatejši. Ne bo to tudi naša popotnica v lepši dan oziroma vam, drage gledalke, cenjeni gledalci, naj bo to lepša popotnica v prijetno spanje. Hvala lepa za današnjo pozornost. Do prihodnjega zajtrka pa vam pri Andreji pa vam želim srečno.